Zgodovina šolstva v Grosupljem se začenja leta 1903, ko je bila ustanovljena tako imenovana enorazrednica. V Šmarju denimo pa je šolstvo praznovalo že 500. obletnico. Še dan, dva pa se začnejo počitnice tudi za dobrih 1800 grosupeljskih osnovnošolcev. Številko je nujno pomnožiti starši, ki doživljamo sleherno minuto in uro šolskega leta, pa prišteti še enkrat toliko dijakov in študentov naše občine. Če ima naša občina 20. rojstni dan, dom starejših občanov 30, pa se celo seštevek njunih let ne more meriti z moškim pevskim zborom Šmarje SAB, ki deluje neprekinjeno že 60 let in danes so nam prišli za pet pod vodstvom Mojce Jevnikar Zajc. Izvolite. Čedalje več vemo o naši občini. Vemo tudi, da naša občina meji na mestno občino Ljubljana, na Škofljico, Velike Lašče, Dobre Polje in Ivančno Gorico. Če bi iz rojstne vasi današnjega slavnostnega govornika pogledali proti zahodu, bi naš pogled proti Grosuplju zaustavila šele Krim in Mokrc. Na vzhodu bi videli lepo sodobno osnovno šolo v Žalni z vrtcem, za njima pa nov župnijski dom svetega Lovrenca. Na drugi strani, malce proti jugu, jugozahodu, bi čez zelenje najprej poblisnile razvaline nekdaj mogočnega boštanskega gradu, na katerem danes ponosno vihra slovenska zastava, za njim pa kopanski hrib tudi s šolo. In tudi ona letos praznuje 150. obletnico delovanja. To so pa zares častitljiva leta. In je čisto prav, da jih svojim nastopom počastijo tudi tile najmlajši. Pevski zbor, ekozbor podružnične šole Kopan z orkestrom in ob kitarski spremljavi avtorja eko himne gospoda Roberta Kuhlja. Izvolite. Mama.
Ekohimna in ekofrajeri iz Ekozbora. Hvala lepa mladim kopanskim pevcem in mentorici Olgi Gruden. Ostanite zvesti, lepoti in uspehom vaše šole. Ja, tako je to pri 24 letih samostojnosti Slovenije in 20 letih občine Grosuplje. In kako bo čez 20 let? Čez 20 let to ve Nuša Derenda. Izvoli. Hvala lepa, Ferenca. Jaz bom vse v par nekaj povedala. Če mi dovolite, iskrene čestitke ob 20. obletnici. Jaz vam želim, da bi se še večkrat srečevali. Moram povedati, da mimo Grosuplja se pogosto vozim. V občini Grosuplja sem nastopala že tudi velikokrat. Tudi z gospodom županom smo se velikokrat srečala. No, na povabilo, na sprehod, to pa še čakam. Tako da. počaščena sem, da lahko z vami praznujem to lepo obletnico in da vam lahko zapojem skladbo čez 20 let. Ne vem, kako bo čez 20 let, kako je bilo pa pred 20 leti, takrat sem se pa izporočila. Tako da vem, kako je bilo. A zdaj so me
pozno bo. A žal prepozno bo. Upam, da še kaj prej. Hvala lepa, Nuša Derenda. Če kaj, bodo tvoje pesmi čez 20 let enako lepe. Iskrena hvala za današnji obisk.